Na Facebooku si objavil par fotk z dopusta, ti pa žena na Santoriniju. Yeah. Ja, kako je bilo na Santoriniju? Ja še nikoli nisem videl. Sem eno fotko objavil, vse ostale ja, žene. Ampak ti si imel. Ampak, okay, dajmo se najprej o tem pol pogovoriti. A je Irina Fejst jezna, ker ti dobiš več komentarjev pa lajkov kot ona? Ker to je tudi meni zelo čudno. Eno načelo, moj uspeh je njen uspeh in obratno. Kakšna harmonija! Zdaj ga imam pa še rajš, evo vidiš. To je, že tako že možinsko je. To so čustva. Zdaj pa čisto resno vprašanje. A to ni bilo resno? Resno vprašanje. Koliko je pahor ljubosumen na tebe? A te sploh še vabi na žure? Ja, ne. A te? Te. Zdaj pa v 30. je orang žurka gor na Kranjsko-Gorskem. Ja? Ja. A, ok, mene ni povabil. Si presenečen. Se pravi. Ja, če mogoče je pa nata ljubosumen. Ja, zato to tako gledam. Kako je na Santorini? Jaz še nikoli nisem bil. Povej, kaj tam zanimivega? Bil sem prvič, zdaj, ko smo resni. Ja? Zelo lepo. Za zganjati romantiko, fantje, dekleta, tisti, ki ste željni žurke, ne iti tja. Tisti, ki ste pa že to prešli, pa pejte, ko imate ljubljeno osebo, izjemno romantično. Bolj kakor na plakatih, trikrat bolj. Tako da ja, kičasto. Aha. Ja. Se pravi, ti je bilo dolgčas. Ne. Pa sem slino moral požel, ampak ne.